Gremo!1,2. Dragi moji, nov svetovni rekord. Bravo, svetovni rekorder. A ti je kaj vroče? Zaroti pa v vroči portinale, ki trova se vroče. Nije pa vroče. Pridi bliže, mladi moj. Pravim, ta vročina ni mi. Nič takega. Hvala lepa za pomoč. Je šlo 106, 107. 107. Če mi dva. Sem vedel. Ej, najprej sem se zbal, da GPS ne bo delal prek lepilnega trku, aluminijskega. Najprej se dolgo ogrevo, dolgo je rabo, da je dobil signal. Potem sem povedal, da meri hitrost. To je ful pomagalo. Hvala lepa, Žan. Veš kva, Žan? Ko? Moč pa ne, Dekra rekord. Kako sta kaj vidva? Ja, midva smo prava heroja, timsko delo. Aha. Tvoji pomoči, seveda. Aaaa. Rezultati, ne? Poglej, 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 poglej.